govor je bil včeraj premijeja Janše na trgu. 22 minut. Kaj to danes, da smo bili tako kratki? Kratki govori so boljši in so bližnjica do zmage. In mi bomo zmagali. Poslušalci jih imajo raj, ja, ker se jih zapomne. 20 minut ga se težko. Ampak vsejen, dajmo še eno zadnje sporočilo. Pred nedelo, pred dan, dan D, kako to ste označili? Dan D, nedelja je dan D. Izkrcanje v Normandiji, kako osvobodite Evropo, v tem smislu vse. V nedeljo se začne prihodnost in prav je, da oblikujemo sam. Zato pojdimo na volitve, volimo. Sicer nas bodo drugi preglasovali. Ha, gospod Gantar, nekako vas omenjajo teoretičen, da ste nek most med mogočo vlado gospoda Janše pa LDS-a. A je res na tem? Po moje ni. Po vaše ni? Ja, sem tudi jaz tičil te govorice, ampak v predvolilnem obdobju se seveda govori vse sorte. Ne? Vse vidite, ne? Recimo premijeju se tudi sloni prekazujejo, ki letijo. Ne? Tako da, polno čudenega, da se tudi govori o kakšnih mostovih, ki ne bi jezilo, ki jih ne. Se pravi, po volitvah ni šans koalicijo z Janezom Janšo. Kako? Po volitvah ni šans, da gre LDS v koalicijo z gospodom Janšo. To morate pa šefi ne vprašati, to je ona zadolžena. V redu, zdaj pa rečo še kakšno, kaj pa konjunktura oziroma kako kaj kaže svetovnemu gospodarstvu. Včeraj smo slišali, da se nam ne obetajo tako slabi časi, da ni recesije, da ne bo recesije in tako naprej. Jaz sem nisem pesimist, jaz sem kar optimist glede svetovnega gospodarstva. Zdaj pač v redu, par bank je propadel, to nač takega, glede na to, kaj so delali. Ampak v ogromnem kitajskem, indijskem in ruskem trgu, ki se odpira, ne, kjer ljudje pač tudi želijo imeti zahodni štandard počas, jaz mislim, da za primaren sektor, potem pa seveda posledično za ostale preprosto bo težav. Se pravi, so vztrajnostni moment nekako seli azijska scena, Indija, Kitajska. Absolutno, ne, mislim, dobiva vedno večjo težo. Kaj to pomeni za Slovenijo, če uvrstimo v to? Ja, Slovenija bo še naprej zaspana država, žalost. A lahko Matjaž Gantar kaj spremeni, da ne več tako zaspano? Ja, vsak od nas lahko kaj spremeni, jaz se trudim že dolg, ne. Pa nekaj od vas, a jaz sem jaz niso poslušali, kako? Ma, v demokraciji je tako, da pač na konc vsak pove, kar ima zapovedati, večina se odločne. In pa je pa kompromis tisti, ko ven izpade? Tudi včasih, ja. Ok, pa ste navajen delati kompromise? Ja, seveda, brez kompromisov ne gre. Še eno vprašanje, a bi bilo danes bolj punk skupina ali bi tale rok v redu? Pa to je bilo čisto v redu. Čisto v redu. Ok, hvala. Eno je prav vprašanje. Recimo, da Janez Janša uspe dobiti več kot 46, a kaj veljajo te govorice, da bi LDS lahko preskočila v koalicijo z gospodom Janšom? No, jaz nobenega v LDS ne poznam, ki bi se o tem odločil, tako da morate najti najprej tiste v LDS, ki so. To je torej kategorično zanikanje? Spravim, kot rečeno, nikogar ne poznam, ki bi razmišljal o tej koaliciji. LDS tako trdna, da ne bo šla z Janšo v koalicijo, pa v volitvah ne glede na rezultat. Jah, to je težko komentirati, tako da ne hitro. Ne? Politika je vedno polna preobratov kombinatorike in povolilne kombinacije so dosti kar tako drugačne in predvolilni. Je pa to moje osebno mnenje. Ok, zdaj pa bomo malo na finančno področje. Včeraj so veliko govorili, a bo recesija ali ne bo recesija, ali so nam rožni časi ali ne tako rožni časi obete v prihodnosti. Ja, mislim, da bo naslednja vlada imela kar težke čase, zato ker bo prišli zdaj slabši časi. Zadnje novice iz Amerike so, po mojem mnenju, dokaj zaskrbljujoče, tudi mene so nekoliko presenetile, tako da še zbiram vtise, kaj se to pomeni. Ne pomeni pa nič dobrega in tudi to se bo posredno počasi malo preselilo v Slovenijo. Nižjo gospodarsko rastjo, imamo že velik večino bilančni primanjkljaj, relativno uravnotežen proračun, vendar bi morali do teh časih visoke konjunkture zbrati več presežkov, da bi potem lahko trošili in kompenzirali v slabih časih. Smo v štirih letih dobre žetve, saj gospodarske rasti, premalj dal v silos, premalj na stran ali pa bi namenjalo nepravilne. To je moje mnenje. V tem časih bi trebalo več dati na stran, ko se reče, da potem, ko so slabi časi, lahko država več takrat troši, da se nadoknadi povpraševanje, ki ga ni na trgu zaradi recesije. Pa smo vendar imeli konzervativnega finančnega ministra.
Ja, vsekakor ne, ampak to, kar smo rekli, pa vseeno doživljamo. Ok, najlepše hvala. Motorist? Ampak bi danes spet kaj prašal. Eno berasto. Ali bova čisto tiho. A smo za razliko tiho enkrat? Lahko. Težko. Evo, eno vprašanje, a bo po volitvih, a je LDS tako trdna, da ne gre z Janšo skupaj v poslo koalicijo, pomišljaj? Kaj pa šla z njim skupaj, se bo zgubil? Ker res na govoricah, da je a je kakršnakoli možnost, da LDS po volitvah stopi v koalicijo z gospodom Janšo? Da bi sam to želel, verjetno ni mogoče. Da bi bila to realna možnost, ni mogoče, v čudeže pa ne verjamem. Tako da v tem trenutku je to zelo, zelo utopična ideja, vsaj za našo stranko. Torej, to je eno vrsto zanikanje? Ja. Ok. Ampak gospod Janković, vam se pa vidi, da ste dedek. Ja, to si pa res vidi, ne. Ni lepšega stanja, kot bi dedek. A res? Res. Ampak včasih je dobro, pri mladi boste to še videli. Ja, jaz upam, da je to blaženo stanje. Skor bi rekel, ja. Ideološko dobro. A misliš, da bo po volitvah, če bi jedel spremembe več takšnih, bomo rekli ljudi v blaženem stanju ali manj? Jaz sem pripričan, da bo več ljudi v dobre energije, kajti po volitvah bo se drugače.